Marinko Galić, bom rekel, slovenska nogometna legenda, še vedno vpet v nogometno dogajanje tukaj v Mariboru. 18. november 2018 lokalne volitve. Med kandidati je seveda tudi Franc Kangler. Ja, veliko kandidatov je, mislim, da največ v Sloveniji 18, pri nas v Mariboru. Seveda vsak ima svojega favorita, svojega kandidata. Jaz se pač osebno spoštujem popolnoma vse kandidate in kandidatke. Vse res izredno cenim. Ampak pač jaz sem se odločil sve za gospoda Franca Kanglerja. Predvsem iz razloga, ker je živel župan in ne glede na to, da je imel mogoče tudi slabe zadeve, ampak nasploh je, mislim, da z mojega stališča je bil odličen župan. Naredil je veliko in tako da verjamem, da se ljudje tudi iz napak učijo in sem prepričan, da predvsem, jaz gledam, ki sem športnik celo življenje, predvsem iz športnega vidika, da je Franc najbolj sposoben za razvoj športa v Mariboru. Povejte mi njegov program, ki je že seveda javno obelodanjen, vas je prepričal? Ja, gledajte, mene je on že prepričal tako že kot, bi rekel, kot karizma, kot se pravi župan s karizmo, kot človek, ki se je napustil nasedati, ki ne dovoli drugim, da vplivajo na njega. Se pravi, po eni strani deluje zelo, zelo trmast svoje glavo, ampak v bistvu, če pogledamo ostale najbolj uspešne župane v Sloveniji, so vsi približno taki in potem tudi razvoj mesta je temu primeren. Jaz upam, se pravim, da bo Franc Kangler svoj zmagovalec, ampak ne glede na to, še enkrat pravim, spoštujem vse ostale kandidate in kdorkoli bo zmagal, upam in verjamem, da bo predvsem na športnem nivoju naredil maksimalno, kar se da. Hvala lepa za odgovore. Hvala vam.